Jo, folk, dobrodošli v prvo epizodo LEGO Fortnite serije. Za vse, ki še ne veste, LEGO Fortnite je, mislim, da zdaj že kakšno leto v zuni in meni bil zelo všeč, takoj, ko je vam prišel, lik sem ga igral, ampak je dost hiter zmanjkal kontenta, ampak zdaj so oni v enem letu ogromno stvari dodali, tako da bom kar naredil nov svet, ponovno ga bom Fortnite LEGO serija, oziroma LEGO Fortnite serija, mora biti pravilno, pa dal bomo na survival mode, dajmo neko lepo ozadje, ostalo bomo pa vse pustili po defaultu, tako kaj je, kakšen hardcore mode, pa to bomo šli mogoče kasneje v kakšnih drugih serijah. Zdaj probamo pridati čez ves content v teli seriji, tako da bomo kar dal start, evo, ok, in to je to, se pravi, tukaj se respawnamo in tako naprej. V glavnem, vi lahko tukaj le pod video drugače komentirate, kere stvari vas ful zanimajo v LEGO Fortniteu, da gremo mogoče v kakšnih epizodah čez te stvari, ki bi vi radi videli. V prvi epizodi bomo itak samo imeli začetek, kjer bomo postavili hiške in tako naprej, tako da kar začnimo. Evo, pa smo se spawnali. Ampak tograt smo se spavnali nekje, ki so že takoj neke hiške. Prav se spavnali nekje random, čist nekje na sredini zelenicko, tole mi je zelo zanimiv spavnje, pa tukaj imamo že Brightborn, s kjer lahko govorimo. In me je pozdravila, da sem Diaskorplz, res je, dobrodošel v mojo vas. Kar ona upa, da bo bila tole vas, ampak da je zdaj le premejhna, da bi kdorko lahko tukaj živil. In pa zdaj, da mi malo pokaže, a ne, kako pa kaj, pa kakšne nasvete da. Sprav, začnemo s tem, da moramo narediti crafting bench v build menu, ki je na Q. Pa rekla je, da moraš dati pod streho, pa dala mi je tukaj le eno sekerco. Tako da imamo tukaj le na queue, evo, te building stvari, moramo itak najprej imeti crafting bench, da pa lahko itak vse stvari mi zgradimo. Ampak zanimivo je, da je tukaj že vse postavljeno, mogoče pa to zdaj na novo, da so naredili, da začneš že mrčkano v neki vasici, ker tole mi zgleda, ja, tole je village square. Oj, a so oni čist spremenili, kako to deluje? Nekaj so res spremenili, ha. Zanimivo, okej, nač, gremo mi pofarmati hitro tale wood, da bomo lahko zgraditi tale crafting bench. Tako lepo malo pofarmamo. Sicer mislim, da bomo rabili tudi nekaj stona, ampak nisem 100%. In pa zaenkrat, ja, rabimo še granite, okej, še granite moramo nafarmati. Sam jaz sem že čist pozabil, kje dobim granite zdaj, okej. Kje bom dobil granite? Lahko to, ja, s tem, aha, mogoče si lahko zgradim boljši tool. Okej, se vidi, da nisem igral že eno leto, ker sem čist pozabil, kje tool se zgradim. Gremo nazaj. Aj, to ni, to sem kravčat začel. Aj, mogoče pa še nimam odklenan tega, pa moram iti sam pobrati stone iz tal, tako ga so teli mehni. Tako, ja, ja, okej. Okay. A sem se prav spomnil. Tamle imamo tudi ena nova stvar, ki včasih še ni bilo. To je launchpad. In je lahko zelo dober za... Pač razplošno, da treba velaš okol, pa to pa vem, da so dodali avte in vse. Ampak res mi je zanimiv, da ti tukaj le kar vse pokaže. To ni bilo včasih. Očitno je tale tutorial začetek mrčkam bolj spedenan zdaj. Kar mi je dosto všeč, ampak itak bomo šli pol na svoje. Aj. Zdaj govorimo z njo, zdaj smo naredili, kar je hotla. Evo, imamo crafting bench. Pa ja, res je, dežuje. Dež nas bo naredil mrzle, se pravi, da nas bo zebel, bravo, moja slovenščina. In pa, če držimo torč, bomo... A ja, tukaj v crafting benchu lahko crafto, evo. Torč si moram zdaj narediti, zato da me ne bo slučajno zebel. In rabimo še dva vajna. Vajne pa, če se prav spomnim, dobimo od tega, ka berije tukaj nabiramo. Tudi dropajo teli vajni, evo. Pa imamo, pa gremo kar nazaj semle. Da si skraftamo. Pickaxe si tudi lahko že skraftamo, ampak gremo najprej torč. Evo, torč imamo. In pa pickaxe rabimo še en wood, pa da si ga lahko skraftamo. In imamo zdaj tole. Lahko si ga damo tudi v offhand, to se prav spomnim. In ti skozi drži v eni roki tale torča, ne. Sam zdaj le mislim, da itak nima smisla, je nehal držvat. Pa da ga dajmo kar nazaj v inventori. Ej, kaj zdaj ona hoče govoriti z mano? Okej, ja, če jo držim, mi bo lepo toplo. Pa lahko craftam tudi campfire, da celoten tale prostor ugrejem. Pa ona je tudi malo lačna. Sprav hoče, da naredimo fried eggs. Pa imamo že grill prnej noter. Ampak ker je moj prvi, ker je prvič, da uporabljam grill, rabam malo vaje. Tako da kaj, če naredim 3 jajca na grillu, okej. Okay. Zdaj pa mene zanima, kje ima ona noter grill. Verjetno ne tukaj, okej, okay, tukaj ni grila. Res je zanimivo, da so odkole vse naredili, pa... Razen, če moraš to res srečo, da imaš Bright Bomber, ka vem, da je drugač team leader, kadel team leader, je on, ki te na začetku vpraša, tako da mi je zelo zanimiv. Mogoče pa pri njej malo drugač, da sem imel to srečo, da imam to random stvar. Evo, imamo fried egg, pa damo, kar vse tri naredimo, ne. Dajmo quick deposit, trikrat, evo, tri jajčka naredimo, tako da bo ona zadovoljna, jaz gremo mes hitro pofarmat wood. Tako da si še pickaxe naredim, da bom lahko farmil kamen. Evo, gremo zdaj pogledati jajčka. Uf,
Tole se pa kar dolg peče, ja. A ej, všeč mi je tole, tle tudi malo pokažejo vse te nove dekoracije. Vem, da vseh stvari ne moreš imeti razen, če kupaš. Tako da mogoče si bom giftil z unega drugega accounta, ki imam veliko V-Bucksov. Če mi bo kakšni seti ful všeč, da jih bomo pol v prihodnost uporabljali, da imamo res lepo bazo, res bi rad naredil nekaj, da bo ful lepo zgledalo vse, pol na konc. Ampak to moramo itak pač najprej vse ostale stvari narediti. Ej, kam je šla zdaj ona? Kaj šla, gospodična? Bright Bomber, halo? Res je tle raztegvala, zdaj pa nikjer ni. Ah, živjo. Evo, mam jajčka. Prosvaja, but we could do so much more if we upgrade our village. Se pravi, lahko več naredimo, če upgradamo. Se pravi, če upgradamo tole vas, bomo dobili obiskovalce. In pa, če imamo radi tistega obiskovalca, ga lahko povabimo, da ostane v naši vasi. Tako da, okej, kva, da upgradamo zdaj to. Ej, zanimivo mi je, da je že, se pravi, zdaj bomo očitno skozi tukaj bili na začetku, tako da danes očitno ne bomo iskali nove lokacije, ali pa bomo videli, če nam je to cool. Ej, se pravi, ker to je Bright Bomber's base, a ne? Zdaj pa, da to upgradamo. Rabimo 10 granita, pa wood, okej. Okay. Wood bomo izidovali, pa isto granite, tako to ne bi smel biti problem. Evo še, kaj vam pofarmamo? Drugač, en fun fact, na začetku, ki je Lego Fortnite vam pršil, je bil ful velik problem, da so se orodja ful hiter pokvarila. To so pol baje popravili, da se zdaj počasnejš pokvarjajo. Pa ne vem, a jih zdaj lahko popravljaš ali nekaj. Včasih jih nisem mogel popravljati in pa si mogel zelo velik materijalov porabiti, zato da si nov dober pickaxe naredil in tako naprej. In je bilo dost annoying, pa smo uporabljali nek chest glitch, ampak so to pol fiksali, tako da bomo videli, bomo imeli težave s tem. Evo, zdaj lahko upgradamo village. Evo, super. Village je upgradan. Zdaj pa verjetno spet z njo govorimo. Okej, se pravi, naučili smo se Animal Barn. Okej, to je še ena stvar, ki še nisem igral. Imamo dejansko hlev za živali. In mislim, da lahko temaš živali, da so pri tebi. Tako da nekako tako v Minecraftu. Pač ne vidijo je ta igrca podobna Minecraftu, ampak mi je vizualno bolj prikupna. Se pravi, rada bi povabila žival, da bi živela v naši vasi. Ampak najprej moramo zgraditi je hiško s plenkov. Ha, Lumber Mill si moramo zdaj skraftat, zato da Lumber Mill pa je tole in rabimo spet it farmat. Okej. Okay. Sicer zanimivo je, da zdaj vse njej pomagamo tukaj, ampak to si moram res pogledati, ali pa vi komentirite, če ste vi tudi zdaj, če začnete Lego Fortnite, začnete v tej njeni vasici, ker to mi je res zelo zanimivo, da se tukaj začne na mest tako, pač da čist obično začneš sam. A v obe smeri je isto, okej. Okay. Bomo kar tukaj le dal, da bo imela lepo prostor. In pa zdaj moramo narediti, desno mi tak piše, se pravi, campfire še nismo zgradili. Campfire lahko zgradimo. Evo, ga bomo kar tukaj le postavili. In pa, village, da še pol upgradamo. Ampak zdaj imamo plenke, evo. Dajmo kar narediti vse plenke, ki lahko. Kole. Pa da vidimo, koliko dobimo z enega vuda plenkov. Po moje 1-1. Po moje se za 1-1 trejda. Ja, tako je, 1-1. Okej. Okay. Da govorimo z njo. Spravo, ja, to že delamo. Delamo plenke. In pol lahko naredimo Animal Barns, oziroma hlev. Hlev pa imamo, za hlev rabimo 10 plenkov, tako da moramo iti spet po wood, pa zdaj bo tema. Ena stvar, ki so jo še dodali, by the way, ne bote verjeli, sploh oni, ki ste Minecraft fani, da nisi mogel preskočiti noči, in kakor jaz vem, če sem prav slišal, lahko zdaj tukaj greš spat in preskočiš noč. Tega prej nismo imeli v Legotu, tako to je tudi en quality of life change, ki mi je všeč. Gremo tale vuče pofarmat. Okej, okay, rabimo še dva plenka narediti, tako da dejmo kar quick deposit za dva plenka, da lahko pol barn zgradimo. Ampak zdaj ena stvar, ne, ki me zanima je, bomo mi tukaj zdaj mogli ta village do konca upgradati, prej gremo lahko na svoje, da pač naredimo te queste, ki so, ne, od nje, se pravi, da naredimo village level 3 in tako naprej, da gremo izven tutoriala, a lahko jaz kar grem stran, dejansko nisem čist zihar. Dejmo nekje postaviti eno štalco. Tukaj le nam je čisto vsem, kar ni prav naše, ampak dejmo tukaj le zraven, takole. Evo, super. Evo, je že vesela. Okej, okay, zdaj nas bo mogoče naučila, kako lahko dobimo kakšne živali. Se pravi, dajmo povabiti kravo, prašiča, kuro, ali pa ovco. Ča, ovce so bile že takrat, to se pa ne spomnim. Se pravi, ki je dan, so živali v zuni in pa moraš jo nahraniti with animal treat. Okej, okay. Se pravi, predvidevam, da karkoli one jejo in jih s tem moraš pač pripeljati do sem. Pa, rabo boš malo več teh priboljškov za njih, zato da jih pripelaš direkt domov. Pa lahko jih kreftaš, čak, to je nekaj za kreftat. Rabaš pa korn, se pravi koruzo in pa te vajne. Ha, ona mi je zdaj en animal 3 dala. Okej, okay, to je pa tudi nekaj novega, kot včasih ni bilo. Takrat vem, da si jih lahko, da so ti sledile. Čist na začetku z sam vajni ali pa te stvari, se pravi, animal treat, rabaš 5 vajno pa 3 korna. Sam zdaj imamo problem, da ne vem, a tukaj imamo korna ali ne, a jaz si lahko pojsto zgradim mogoče. Jaz si pojsto zgradil, zato da grem lahko spati, da preskočam tole noč, tako, evo. Dajmo si kar tole v tole hiško, ki je prazna. Evo. Bomo zdaj preskočil noč ali ne.
A ni tako, da bi mogel noč preskočat. A zato, ka ona nima pojsla, čakaj, idemo še njej pojslo narediti. Ka vem, da, to sem bil 100%, da lahko preskočaš. Spet nimam voda, ok, gremo po farmat. Kje sploh vidim uro dneva? A, to ne. Na tebu, mogoče kjet vidimo. Ha, jaz sem slep, če vi kjet vidite, mi povejte, prosim. Ampak dejansko ne vidim nikjer. A, koliko rabimo za pojslo? Rabim še dva voda. Tole imamo nek radar, ki se svet. To je tudi nekaj novega, ampak ne upam mi, če tja. Slučajno banditi, ja, banditi so tukaj, ja, že vidim. Te bandite se še spomnim, pa ne vem, so zdaj kaj boljši ali ne. A takole, dajmo še nje eno pojstelco, pa upam, da lahko preskočim tole noč. Nekje mora zihar biti čas dneva, grem stav, da mora nekje pisat. Aj, bova čist skupaj spala. Prosti jabi. A, sam da jo njej dam. A ja, ona že ima. A ja, čaki. A, leka ima, no, sleep until morning. Sam no sem rabo klikant. Okej, super pol. Okej, da se lepo zjutri zbudal. Zdaj, rabimo mi koruzo, ne? Da lahko kakšno žival sem pripeljamo. Kaj pa je to? Oh, to se pa spomnim, čak, to pa mislim, da bo najdel lamo, tako da kar sledimo. Sledimo temu, lama nam lahko da dober loot. Saj zdi se mi. Za začetek je po moje boljši loot, no takrat vem, da polga smo bili že bolj naprej, nas niso več mikale lame. Kam greš? Kako naj pridem do tebe to hiter? Čaki, če me direkt čez peleš. Kaj pa če je tle gor? Pa evo, kravice mi kaže. Če ne morem gor. Ja, jaz mislim, da ne bom prišel do gor. Razen, če se gremo Fortnite, da si zgradim tele stvari. Sam eno lahko zgradim. Čaj, zihar so kašne platforme, če se prav spomnim, ki je bilo ful lažji. Evo, direkt samo stopnice. To. Aj, dejmo tole tukile. Evo, lepo, so prišel do gor. Kje je zdaj ta batulčak? Zdaj tle. Ja, in zdaj bomo mogli tlaliti, okej. Okay. Obozal sem aj tle full damage. A, je full damage, je, točen. Zdaj sem svoj. A, evo jo. Že vidimo lamo, mogoče dobimo kakšen pameten loot. Pa koruzo bomo mogli začeti sediti po mojega, drugače nekaj jo lahko dobim, če ne sedim. Tamle je un rakac, tega se moramo paziti, ker je zelo močen. Tle je še wolf, definitivno nisem dober še za fajtanje, samo 3 helta imam, upam, da me wolf ne vidi. Okej, wolf me je videl. Aaaa, bejš! Oh, dobro, spomnim sem se zadodžat. Mlekac. Aj, sam laufi. O, probam hiter shieldat, pa ne moram, ne! Okej, pol srčka mi samo zame tale. Aj, se pravi, tiri. Kako rej, imamo zaenkrat, mislim, da 3 različne biome. Imamo ta gres, imamo puščavo, imamo sneg. Nisem pa zihar, aj džungla že vzun ali ne, ampak mislim, da še ni. Bojo tudi nove biome dodajal. A, gremo kar nazaj. A ja, sam res. Aha, se, nekaj mi kaže na mapi. Okej, hvala bogu, ker se nisem nič označil, da se ne bi slučajno zgubil. A kar gremo tle nazaj, pa zdaj da vidim, če bo ket koruza. Ker ona je rekla, ravno več koruze, tako da bi predvedel, da bi ona imela koruzo. A se mi zdi, da je nima. Tam ne imamo ovce, ne? Sam ne bom mogel. Oh, čakaj, tukaj ima vrt. Raspberry, pumpkin, okej, okay, nimamo koruze. Kaj jo dobim, a imam semena za koruzo. To je slabberry seed, tole je chillberry seed, to je shake. Na dejansko nimamo tudi semen za koruzo, pa iskreno zdaj ne vem, kje jo lahko dobim. A jaz tole lahko, aha, to dejansko mečeš takoj, okej, okay, to mi je všeč. Sam to jih ne bom mogel sem propelat. Craft an uncommon forest axe, imamo zdaj nek naslednjo stvar. Sprav, uncommon forest axe. Ja, sam tega se še nisem naučil, tako da predvidevam. Vem pa ena stvar, ki rabimo je health charm. Health charmi nam dajo več healtha, več življenja pa armorja. To se je takrat folk ful sprašal, kako imam lahko toliko srčkov. Ampak dajmo pol najprej, dajmo najprej narediti tale short sword. Wooden rode rabimo. Wooden rode pa tudi tukaj naredimo z wooda. Okej. Okay. Sprav, gremo zdaj sam farmat. Zdaj le rabimo veliko po farmat, da bomo pol lahko to vse naredili. Sorry, pujsak! A, mogoče mi daš nekaj dorga, jo, mesek mi daš. Se upravičujem, pujski, rad vas imam. A gledaj, to je začetek, vse kasneje bote moji. Mogoče ne lih vi, ampak vsen. Ah! Okej, okay, dobro je. Sem mislil, da me bo tole ubil zdajle. Oh, tole je pa prvi obiskovalec. Tomato head. Žijo, saucy salutations. A potem spoznat, da je ta otok... Aja, da je ta kraj večji, veliko večji, kakor otok. A, okej, okay, lahko tle ostane, meni je cool. Kar ne ostane tle. Okej, okay, aja, dajmo mu reči, da nekaj živi z nami, evo. Okej, okay, cover up on. A, okej, okay, se pravi, moramo village level moramo povečati, kar pomeni, da moramo tole stvar level upat in pol bo on hotel tukaj ostati. Aja, zdaj, mal je zbirčan, ampak ne bo, ne bo. Gremo si skraftat, a imamo za sword dost. Rabimo 5 teh rodov, okej. Okay. Gremo še 2 narediti. Gremo pogledati, kaj rabimo za village upgrade. Aha, o, samo še 3 plenke rabimo, super. To pa ne bo noben problem. Vzamemo še tale rod, pa pa damo plenke, 3 plenke delati. In lahko upgradimo village level, njega vzamemo. Zdaj sicer ta pojsta, ne vem zakaj imamo, zakaj bi ona imela. Aha, lahko reassignaš zdaj, okej, okay, to mi je ful všeč. Ken da ona že ima svoje pojsta, ne, tako da nima smisla, da je tukaj. Ah,
Ok, ogen dela damage, to sem zdaj ugotovil. Kar je dost logično, ampak vsem. Gremo upgrade tale village. Ali pa tudi ne. Aha, moramo dodati. Ne, čaja to. A ja, ne, rabimo. A, rekrutati moramo eno žival. Aj, to je definitivno drugače takrat. Eno žival rabimo rekrutati. Se pravi, tema, tako kar kol. Preden lahko gremo naprej, kar mi je zelo zanimiv. Nisem pričakoval, da bo tako. Daj mi meč semle na trojkico. Aj, se pravi, mi rabimo koruzo. Razen, če lahko, ovcem še vedno mečeš vajne, tako kot včasih. Ali ki jih ne moreš sem dati. Ha. Zanimivo. Čakov smo pa takrat, mogoče lahko takole. Ne bomo probali z berry. Daj sem, da vidim. Daj imamo kravce, pridi kravca. Če, a jo lahko najprej petam. A, feed. Lahko je direkt tako feedaš. A je to jezna? Zakaj šel srček stran? To je ni bilo všeč. E, kaj če ima rada buče? Krave se mi zdi, da bi imela rade buče, čakaj. Daj grem po več buč. In gremo eno drugo na futrat. Ka srček je počo, tako da ji zihar ni všeč. Eto to? Kako zdaj to? Drop? Ne vem, lahko nekako hitrejš. Tukaj. Oh, laupa. A gre po bučo. Oba. To. Drop. Sam ne vem, do kam jo moram... Jezna je spet. Zdaj tale prohaja. Evo, lejte, bom še petu. To vem, da ti dam mlekac, ampak... Aj, čakaj, daj še tole. Aha, lej, drop one, okej. Okay. Oh, kam gre? Okej. Čak, kje imamo ban? Okej, čist do tja moramo popelat. Čist do tja. Ready? Pa imamo pa unga, ta dobrga. Prosim, pejt sem, lej, kako si bliz. A, dobro, tudi če greš ti, v redu je. Ne bom jezen. Zakaj se srček podere? E, pejt sem, zlaufi sem. Ja, tako. In pol, imamo to tukaj. Okej, okay. Ej, tukaj. Ja, pejt sem. Pri. Pa ne me hecat. Oh, s kje je ta prišla? Evo, lej, tukaj imaš najboljšo stvar možno. Aha. Okej. Assign. Maisie boj mi, evo. Oh, imamo jo. Oh, imamo prvo kravico. Čej, sam, tam sem lahko assign kravo, ki ti sledi. A bi jih lahko že prej assignil, to moram probati drugič. Ampak dobro, dobili smo kravico. Yes. Kaj naslednje? Aha, nač upgradeat moramo. Evo, upgrade village. To je to. Super. In zdaj, imamo lahko njega. Čej, kaj je rekel? Oje, imamo velik... Voda, aja, okej, zdaj drugo, vsakič druga stvar govori, okej. Oje, rekel je make yourself at home, čakaj. Zdaj ne vem, gdje mu bom dal jaz. Aja, se ima že poislo, okej, očitno ima zdaj uno od Bright Bomber prejšnjo. Tako da, Bright Bomber smo ven z hiše vrga, zato da je tomato zdaj noter. Bravo. Oje, nice. Tole je lep napredek, gremo kar spat do jutra. Okej, kaj imamo zdaj naprej za naredi, pregnemo lahko svoje? Se pravi, še vedno imamo Uncon Forest X in pa moramo zgraditi ali pa imeti interakcijo z Garden Plotom, ker je tole. Okej, se pravi, tukaj lahko, dajmo posaditi chillberryje, ker to so zelo dobri pol kasnej za sneg. Evo, in tukaj že to raste, mislim, da nič drugega ne rabim dati noter, ali rabim dati. To je samo storage, lahko dam sam tele berryje pol gor za tem. Okej. Ne, tukaj imamo ful velik crowds. Zdaj pa imamo verjetno, ker smo upgradeali village, še vedno nimamo boljšega X-a. Tako po mojem moramo iti zdaj mi malo raziskovati, da bomo imeli boljši X. Koliko imamo pa kaj durability-a na teh stvarih, ne neki velik. Tako da po moje bomo skraftali še vsako po ena. Zdaj ne vem, a je dagger ali shortsword ima večji damage, okej. Potem k hunting dagger, aha, če ga od ozadi zadanaš, dela critical damage. Se pravi, če se snikaš, ampak to mislim, da zaenkrat ne bom rabil. Imamo pol še crossbow, health charm. Se pravi, dejmo probati zdaj iti lutati za health charm, se pravi, moramo 5 volkov dobiti. Pa kosti dobimo od okosnakov, ki se sicer, če se prav spavnam, spavnajo po noč. Pa dejmo še en chest skraftati. Kje pa so chesti? Imamo chest tukaj. Okej, rabimo 6 plankov. Doom wardrobe. To smo verjetno dubali iz battle passa. Ker zdaj so v battle passu tudi te stvari. Ampak rabimo planke. Pozval sem pogledati, koliko 6 plankov rabimo za en chest. To je kar velik, če sem čisto iskren. In nimam dost. In imam dost. No je tako, tole počakamo. Kaj imamo ona tukaj drugač? Aha, to je za sadet. Okej. Okay. Tole zaenkrat ne bom nič končal telih njenih buildov, ker bi res rad svoje se zgradil enkrat. Pa pa je to? A ja, zdaj imaš lahko prav orang avte, ki jih tudi voziš, ne? Sam tole zgleda, kogar da ne moraš voziti. Zelo se mi vzgleda, tako da učemo pa to enkrat tudi mogel. Evo, tukaj je naša Maisie. Zdaj ne vem, kaj je točen dober, da imaš
Kravce doma, I guess, da ne rabiš jih dokoli iskati, da tale mlek dobiš, ker je definitivno pol, ker se ne izihaš za kakšne recepte zelo uporabljen. Imamo plenke, dejmo chest, pa dejmo en chest, kar tukaj le zraven, evo. Ono jaz vse stvari, ki jih ne rabim zaenkrat noter. Takole, takole. Maso bi si realno lahko spekel, zato ker mislim, da ti maso da več srčko automatsko za nek določen čas. Šilci bomo dal kar v tole roko, tole bomo dal tudi tukaj le noter. Okej. Okay. Pa gremo si sam še meseka spečt, grill, pa imamo grilled meat. Imamo tri meseka, ampak bom pojedel maso, ko bom bliži volkovom. Tako da, okej, okay, zdaj na mapi vidimo, kje smo. To ne vem, aj verjeten začetek ali ne. To bomo šli kar tle na vrh, kjer vem, da smo prej srečali pal volkovov. Čaj, da pogledam, kaj mi, se pravi, okej, okay, jajca mi dajo, se pravi, me hilajo, manjši hunger imamo. Aha, pa večjo stamino imamo za 2 minuti, pa zdaj ne vem, a je tukaj, ko so 4 srčke, pomeni, da bom šel iz 3 na 4 srčke, bom dobil plus 4 srčke. Tega tukaj, a ne, to je plus, se pravimo samo plus 2 srčke, v tem, ko jajca, da je plus 4 srčke, tako da jajca so boljša. Jajčka so boljša, kot kar meso, a tukaj le vidim en chest, ko gremo tole poluta čez potoma, pa tam le vidimo pajkca te, ne pajkca tele, kako bi rekel crab, kaj že res to v slovenščini? Glass! Tega tudi ni bilo včasih, zanimivo, imamo tudi glas zdaj. Se pravi, rakac, evo. Teli reakci so zelo nevarni, veliko damage delajo, tako da bomo kar en jajček pojedal. In... sam štir lakote nam gre gor, očitno. Zdaj vam maso pojemo, bomo pa srčke dubal, ne? Okej, okay, maso nam da dva, okej, okay, se pravi, maso je boljši v bistvu. Oziroma, odvisno, kaj hočeš. Ko pri telih moraš paziti. Okej, okay, zdaj, okay, zdaj mi ni veliko damage naredil. Ampak fore je, da se oni kotalijo, ampak zdaj se ni zakotalijo. Če se kotalijo, te v easy lahko dobijo. Pa velik damage naredijo. Da vidimo, kaj nam ovce dajo. Aha, okej, okay, dobro. Logično dobimo vul od ovce, ko kar dajmo, ko nemamo pol rabu. A jo, zdaj smo dubali tole od rakca, se pravi teli šeli, se pravi spomnim, da jih full rabiš za te čarme, ki ti pol povečajo pač srčke, da jih imaš več in tako naprej. O, tamle so že banditi. Banditi bojo mčkan teži, ker so trije, sploh pa, ki ima eni lok. Tako da mislim, da je bolj, da gremo najprej na tega, ki ima lok. Da ga probamo dobiti. Evo, so mi že šli srčki, tako da moram biti zelo posliv. Pa ta zlokom je že pobegnil. Kašen dodge, pridi! Opa! Evo, easy, evo, še lok smo dobili od njih. Nemo kar, sam je malo uničen lok, tako da ni najboljši. Pa dagger je tudi imel, ne short sword je imel. A dobro, nima veze. Odpremo tale chest. Vidimo, če imamo kaj dobrega noter. Dobro, okej, dubil smo en bone, rabimo 3 bone, ni bad, ni pa neki presežak. Aj, tega ne moram sesut, rabim po moje bombo. Oj, zdaj smo že kar velik stvari dubal, pa maso bom kar pojedel. A sem še en maso dobil od njih, nisem jaz sam 3 masa prej, pa sem že enega pojedel. Okej, kar pojemo. Pa, evo, slišim volkca, evo, rabimo 5 volkcev najdot. Lep dodge. Aj, sam res, zdaj smo še to zablokat, sem čist pozal, kako ga blokam? Desen klik. O, lepo. Okej, okay, to je bilo ful dobro proti banditom, ne, prej uporabiti. Aj, čaj, a smo dubali od volkca? Evo, 4 kloje smo dubali. Čaj, sem že prej imel kloje? Ker sem tam dubil šest ali je en volkac dejansko 4 dal? Mogoče sem pa boostal, da ne dobiš sam enega zdaj od njih. Da imaš malo hitrejši progression, opa. Nisem dodžil, a pa branil, tako kot zdaj, evo, lepa. Ja, 4 wolf kloje dobiš od enega. Aj, mogoče sem pa težje skozi dal po 4, ampak sam... O, moj bog, kako sem slab. Mogoče so spremenili, a pa sam oni, ker vem, da eni volkovi so skeleton volkovi, se pravi za kostja, kam zdaj bežiš. In oni so zelo redki v jamah, v unmu zimskem biomu in je dejansko jih bilo zelo težko dobiti. Pa tudi, če si ga dubil, si dubil sam enega. A tukaj imamo spet nove bandite, teh še nisem videl, te malo drugače zgledajo. Nima nobenih stvari per seb, pa moj meč bo hmal šel. Ja, te se sam spasmi fajtajo, okej. Okay. To ne bi smeli pol težko in moj meč se je sesu. Imamo pa še enega od prej. Aj, jaz mislim, da je to to. Lahko gremo nazaj, pa si upgradeamo par stvari. Kam moram iti? Moram iti... To, place marker. To tudi ne ima, je takrat bilo, da si place marker. To se pa dejansko ne spomnim. Če ni bilo, zelo dober change. Smo že nazaj. Evo nazaj, Maisie, pozdravljena. Se pravi, zdaj pa gremo pogledat, kar sem rekel, za charm. Odprli smo Forest X, evo, očitno smo rabili, bone smo rabili dobiti po moje, zato ker rabimo bone za to. Medtem, ker Notroot rod je pa v drugem biomu ali pa v jami celo noter, tako da pickaxe za njega ne moramo narediti, X pa lahko zdaj naredimo. Tako da, to je dober. Pa imamo zdaj 2 health charma.
Enega imamo običnega, se pravi ta, da max health boost, dobimo plus en shield pa en srček predvidevam. Potem, ka tale nam da dva srčka pa tri shield booste, tako da je ful boljši, ampak rabimo silk thread in pa en marble, to pa vse v jamah dobimo. Potem, ka za tega rabimo bond, tako da zdaj moram jaz kar... No villager, kar dedek mraz. Živo Bob! Se pravi, on tudi hoče tukaj ostati, ampak verjetno ne bo hotel. Ajde, da vidimo. Continue. Hm. Oh, okej, okay. Sam poistlo hoče. Super. Tle, lej, tle te bomo noter stisnili, brez problema. Evo, assign bed. Halo? Čaj, ga moram še enkrat vprašati. Gospod, Bob. Oh, pridi, živi z mano. Aja, o ne, kaj če bi jaz bro, kaj rabim narediti? Jaz mislim, da rabim poistlo. A ne, sploh ni nič povedal. Ava sem sam glup. Zdaj, kaj je tema, rabim nov meč narediti, ker tale meč je obupen, ker se zelo hitro sesuje in rabim še več voden rudov. Rudov? Rodov. Ker dajmo vse narediti. Ja, vidim, da meč pa to se še vedno ful hitro unič, ker mi ni najbolj všeč. Ano, tako pač je. Ne more biti vse super, ampak vem, da imaš pol tudi druge stvari, ki lahko... čak, dajmo smart deposit, tako, okej. Okay. Imaš pol druge stvari, ki lahko dodaš svojim orožjem in ratajo ful boljši, sam to je pol... To pol pride kasnej. Zdaj si lahko naredimo še en meč, ker tale se bo hmalo uničil. A, super. Ali se pravi, zanimivo mi je, da še nobenih okosnakov nisem videl. Tako da tole je, po moje, še ena stvar, ki jo rabim nujno zdaj narediti. Evo, videli smo prve okosnake. Tamle so se lepo spavnali stal. Rabimo njihove bolne zdele. O! Meč je šel. A, lepo, koliko dobimo bolno od njih? Plus 4 smo dubali od dveh, ne? 5 bonov. Aj se pravi, malo random se spavnajo. A tukaj ne imamo še enega. Zdaj jih probamo kar čim več nafarmat. Doktor lahko, da si lahko skraftamo te vse stvari. A ja, po noče definitivno še vedno zelo veliko kostnakov. Sam takrat so se nam ponad spavnali v... Aj čaj, kaj če bi jaz pojedel maso? Sam ne, a mi maso da plus 2, tu če nimam pohan health? Ne. Se pravi, maso je wasten, je boljš, če najprej se pohilam z berry in potem pojem maso. Neč, gremo spat. Evo, nov dan. Rad bi videl, kje mogoče veš, kjer dan si. To je bilo zelo dobro vedeti. Ker pa imamo lahko tudi content, kot kar v Minecraftu, 100 dni in take stvari. To komentirajte v spodaj, če kdo ve, kje lahko to pogledam, prosim. Ker trenutno ne vem točen. Aj, dejmo narediti. Kaj rabimo za zelen X? Voden rude, okej. Okay. Super, imamo zelen X, to je zelo dober. Pa to bo zelen X, zakaj je dober, je, ker predvidevam, da bomo zelen X rabil, takrat, ko bomo šli v jamo, ali pa v puščavo, da lahko pofarmamo boljši les, s katerim pa lahko zgradimo pickax. Tako, okej. Okay. A tukaj lahko že harvestam tole? Lahko, evo, chillberry smo vzeli. Aha, to pol kar naprej raste, sploh ne rabaš tega zdraven. Hmm, zakaj je pol ta storage tukaj? Mogoče so kakšne druge stvari. Evo, in zdaj imamo, da zgradimo novo vas v puščavi ali pa v snegu. Okej, okay, super. To imamo zdaj že naprej, se pravi, tukaj smo v bistvu že naredili dejansko vse, kar smo rabili. Se pravi, tutorial smo v bistvu naredili. Imamo še čarm, ki lahko naredimo. Kompas zdaj obstaja pa spyglass. Oh, wow, okej, okay, to nisem vedel, da obstaja. Dajmo narediti kompas. Ajde, da vidimo, kaj imamo zdaj s kompasom. A, zdaj nam na vrh kaže prav, kje je north pa east. Okej, okay, to je dejansko ena stvar, ki bi mogoče pričakoval, da je noter brez kompasa, ampak mogoče je logično, da je to s kompasom, ker pol moraš žrtvovati, če daš sem kaj druzga. Sicer ne vem, kaj še lahko gre sem, ampak všeč mi je, da so kompas dodali. Oh, wow, ajde, to je pa ful dober. Lažje se pol znajdeš, kam moraš iti in tako naprej. Ojej. Dajmo si še zgraditi health charm, da vidimo, kaj vse bomo gor dubal. Skraftimo ga. Super. Jaz se bom probal pohilati z mesom. Pa... Captain Bravara se je tukaj lih kar spavnala z riftom. Zelo zanimivo. A to je tudi kakor nek obiskovalc ali kaj? Ej, imamo charm, imamo za enkrat 5 srčkov skupaj z mesom. Damo tole sem noter. Aha, se pravi, en srček nam samo doda, pa en shield tale charm. Zakaj imamo še vedno 5 srčkov? Pa je zaradi tega, ker je pač od mesa en srček vzel. Tako da, imamo zdaj mačkan več healtha, ampak nam je itak cilj pol, da si zgradimo tale charm, ker si bomo pa zgradili verjetno v naslednji epizodi, ker bomo šli v puščavo, pa v jame moramo iti, da si lahko pol vse te stvari zgradimo, ker rabimo marble. Evo, to je to za tole prvo epizodo. V spod komentirajte, kaj bi radi še videl na Lego Fortniteu ali pa še za kakšne druge igre za serije. Tako da hvala vsem, ki ste gledali. Ne pozabite se lajkati pa naročiti, ker zdaj bo več tazga kontenta. Upam, da ste uživali, pa se vidimo naslednjič. Ajde, čau, folk.